Ja, naj krombir gre. Imaš kako zdeve, kako te kličejo soigralci? Kličejo me krombi. Koliko si star? 17 let. Tvoja višina? 174. Koliko imaš pa kilogramov? 72, 73. In še številka noge? 42,5. Kaj si po horoskop? Oven. A verjamaš horoskop? Ne. Odkot si prišel? Iz Aluminija. Sicer si pa? Iz Voličine. Kako so te tu v Domžalek sprejeli? Od kdaj si sploh v klubu? En mesec. Sprejeli smo dobro. Katera je tvoja pozicija? Desni bočni. Barva oči? Zeleno-modra. Tvoja najljubša tekma? Vsaka naslednja. Kaj pa najljubši gol? Cristiano Ronaldo škarice proti Juventus. Tvoj gol? Ne vem. Finale državnega prvenstva futsal. Kateri je tvoj vzornik? Cristiano Ronaldo. Taj ljubši trener? Pep Guardiola. Če ne bi bil nogometaš, kater drug šport bi izbral? Košarko. Tvoja najljubša glasba? Angleški pop. Katero šolo obiskuješ? Tretja gimnazija Maribor. Tvoj najljubši film? Hangover. A imaš kak ritual pred tek? Da se sprostim. Ja, imaš kak kšen tak? Kaj počneš pred tek? Poslušam glasbo. Tvoja najljubša jed? Testenine. Imaš punco? Nimam. Kakšne se ti pa všeč? Rjavo laske. Pa tako, kakšna more biti? Karakterno dobro. Kam hodiš na morje? Na Hrvaško. Daj hodit spat? 11 uri. Kaj pa delaš v prostem času? Se družim s prijatelji, igram igrce. Kaj ljubša igrca? FIFA. Kje bi nadaljeval kariero, če bi sam izbiral? V Premier League. Pri katerem klubu? Manchester City.